krasna roza bunda. Ne, Rozamunda. Turjaška Rozamunda, oziroma natančneje Rozamunda Melania Konigunda plemenita Turjaška. Za prijatelje Rozi. Točno, v mailu ste napisali, da želite mojo pomoč zaradi nizke samopodobe, je tako? Z mojo samopodobo ni čist nič narobe. Pa samal. Imaš prošnje 3 baronov z dežele Laške. Baron z Toskane. Swipe left. Baron iz Apulije. Ne. Baron iz Trsta. Čakaj malo. Kako je on z dežele Laške, če pa je Trst naš? Ja. Na profilki pije Laško, plebejc, swipe left. Zdite se precej samozavestni glede na to, kako odpikavate te snupce. Ja, oni niso problem. Samal, imaš prošnje 3 baronov z dežele Nemške. Baron iz Dresdna. Baron iz Wittenberga. Baron iz Stuttgarta. Kar mej ti svojo mečko, jaz palim na benfle. Srči, kaj ste že rekli? Da očitno niso oni krivi za vašo nizko samopodobo. Ne, zanjo je kriv Ostrovrhar. Samal, imaš prošnje 3 baronov z dežele Štajerske in Kranjske. Jezus. Lahko samo malo? Ja? O moj bog! To bi jaz naredila njej. Takole bi izmaličila tisti njen nadut ksiht. Njej? Ja, njej, ja. Valjda ne bom šla Ostrovrharju oči vam praskat. Mislim, če jo iznakazam, ne? Pa se bo mogoče vrnil k meni. A se da mogoče počasneje? Ostrovrharja ste že omenili, ampak kdo je ona? Ja, seveda, peva od začetka. Ampak najprej na lestvici od 1 do 10. A se vam zdim 14 ali 15? Mislim, da takšno popredmetenje žensk in degradacija zgolj na objekt poželenja je že zdavnaj preživeta. Ja? Meni paše. In naj vam kar takoj povem, da je Ostrovrhar, ko me je zasnubil, mojemu papanu zatrdil, da sem po videzu 18, papam pa njemu, da sem 18 tudi po letih. Jaj, ta moj papan, tako me razvaja. Ko sem imela z Ostrovrharjem zaročno gostijo, mi je najel Hamota, da mi odpoje par komadov. In super je bil, res krasen je odpev, ampak moje srce je oddano Ostrovrharju. No, in potem ga je moja teta Genovefa, ki ve, da imam rada validacijo. Kakšen šok, nikoli ne bi pričakoval tega. No, pač, moja teta Genovefa vpraša Hamota in mu reče, vi imate koncerte povsod naokrog. A je kje, ki bi bila lepša od naše Rozi? A ne, da je ni. In reče Hamo, da v Sloveniji je res ni, da je pa v Bosni videl eno lepšo. Da je tam od menedžerja sestra Lejla, ob kateri še sonce zbledi. Nič ne rečem, komparacije res obvlada, ampak da si drzne kaj tazga reči na moji zaročni gostiji, ker sem jaz center pozornosti in kraljica vse lepote. Kaj tazga bi kvečemu pričakvala od tistega njegovega nadutega brata, ne pa od njega, ki je drugač taka nežna duša, ta Hamo. Jaz se bojim, da ste me spet čez zgubili in upam, da ne mislite, kdaj delati kot turistična vodnica. Kaj pa Ostrovrhar? Kaj je on rekel na to? Mojemu vrhu je bilo čist vsem. In tega nisem mislila prenašati. Rekla sem mu, vrhak moj zlati, pa ja ne boš pustil, da take klatijo na najni zabavi. Mislim, da si zmišljujejo, da je kar ena bosanka lepša od mene. Od mene, ki lahko svoj rod sledim do Karantanije in še nazaj do Venetov. Tega ne mislim požreti. In sem pogooglala jaz brata te Lejle, tega poslovneža. In veš, kaj počne? V Bosni ima stanovanje in posoja naslov Slovencem, da na njem odpirajo firme v davčni oazi. Mislim, in sem rekla vrhju, a boš ti res pustil, da nam kar tako odtekajo davki v tujino? Če me imaš res rad, boš šel tja in snel ta poštni nabiralnik z bloka, da mu preprečeš prevare. Ste že kdaj prej v zvezi postavljali podobne ultimate? Prej jih ni bilo treba. Mislim, vedno je ubogljivo pritekel k nogi. In pazi, tudi zdaj me je takoj poslušal.
Kaj me vsaj ne bi. Ja sumim, kam pes taco moli. Vas je v Bosni prevaral? Če bi me sam prevaral, ne bi bilo panike. Mislim, malo bi moral klečeplazati, pa bi ga takoj vzela nazaj. Čeprav se vam zdim površinska, ga imam res rada. Kaj pa je bilo? Ja kaj? Kaj? Zaljubil se je v tisto kuzlo. Mislim, ko je snemal nabiralnik z bloka, je po nesreči pritisnil domofon in se mu je ona oglasila. Že sam njen glas ga je takoj očaral. Čeprav jaz ne razumem, kako lahko koga zrajca v tisti njihovi leji, da bi se ji zataknil v grlu in bi se zadavila z njimi. Ko jo je videl, je imel pa oči itak sam še za njo. In kaj je rekel vam? Kaj? Nič. Pisala sem mu in pisala, pa me je ghostil. Mislim, da sploh ne obstajam več. Ona pa... Slišala sem, da se je dala njemu na ljubo krstiti in pol sta se poročila. In ko sem to zvedla, sem mu spet takoj pisala. Mislim, če je svojega Boga tako na hitro prevarala, a ne, kako bo šele njega? Ampak on pa nič. Še na sin me ni pustil. Bi torej radi, da vam pomagam predelati jezo do nje? Predelati jezo? Mislim, a ste vi normalni? To je še edina stvar, ki me drži po koncu, drugač bi se sesula. Nič predelati jezo, dokler obstaja možnost, da ji scefram tiste njene bosanske kodre in jo zadovam s tistimi njenimi lanci. Meni je zelo žal, ampak jaz vas s takšnimi tendencami ne morem poslati nazaj v svet. Prosim, če podpišete tole. A vi mene mislite institucionalizirati? Da bi vas poslal na zaprti oddelek, seveda ne, te moči nimam, ampak kar podpišite. Meditativna terapija. Evo, kje pa bo ta terapija? V samostanu. Kaj? Za koliko časa? Za ves čas. Tako samostan deluje, ko postanete nuna. Kaj, kakšna nuna? Ja, nuna v gorskem samostanu svete anemije, kar ste ravno kar podpisali. Pa kaj, zakaj pa se vam nisem nič naredila? Res? Nič? Imel sem privatno ordinacijo registrirano v Bosni in zdaj zaradi vas in vaših narcističnih blodenj moram plačevati domače davščine. Zdaj pa hitro na poskok v samostan. Vsaj bosank ne bo treba tam gledati. Pa lepo pustite pozdraviti glavno nuno Sanelo.